V letnem načrtu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami za leto 2021 so seveda opredeljena tako usposabljanja, urjenja, nabave zaščitnih sredstev za namen civilne zaščite in seveda tudi ostalih društev posebnega pomena v občinskem sistemu zaščite reševanja. Mogoče bi izpostavil glede investicij pri nabavi opreme, ki bo najdražja in seveda zelo, zelo potrebna, to se šele seveda kljub temu, da se civilna zaščita usposablja vsa leta, vse dneve praktično za namen tako potresov kot drugih naravnih nesreč, je potrebno, smo gotovili, nabaviti tudi moderno opremo za iskanje zasutih ljudi v ruševinah. Tako da v letošnjem letu smo seveda nameravamo nabaviti napravo, elektronsko napravo za iskanje zasutih v ruševinah, tako nezavestnih kot ljudi pri zavesti, na podlagi bitja srca. To pomeni, ta naprava omogoča zelo hitro iskanje zasutih v ruševinah, seveda preživelih, na podlagi zaznavanja bitja srca, kar dosedanji tako imenovane elektronske naprave geofoni niso tega omogočali, kajti pri njih je bilo veliko zamudnega dela z razporejanjem 4 sond in seveda potem na razdalji po 15 metrov, 30 metrov, odvisno vsak sebi. In potem je bilo potrebno vsako sondo izključevati s tem, da smo približevali ostale sonde tistim sondam, kjer je bil signal najmočnejši. To pomeni, da smo morali določiti mesto zasutega v ruševinah na kvadratni meter. To pomeni zelo natančno, ampak to je bil zelo dolgotrajni postopek in poleg tega je tista oseba morala dati neke signale ali s praskanjem po ruševini ali s tolčenjem po kamnu, tako da smo mi s temi preko teh sond zaznavali šum. Dočim tale novi aparat je možno s tem aparatom najti v roku 3, 4, 5 minutah živega zasutega ruševina, tudi v nezavestnem stanju, kar je zelo pomembno, samo na podlagi bitja srca. Seveda, gasilska oprema se bo nabaviti v letošnjem letu 2 novi gasilski vozili. Občina Brežice namenja zelo velika sredstva še posebej za gasilsko zvezo oziroma prostovoljna gasilska društva v okviru gasilske zveze Brežice. Lani je kupila 2 novi vozili, tako da tudi letos bo kupila 2 novi vozili, tako da tukaj se veliko daje na zaščito in reševanje v naši občini. Seveda namen tega je, teh dajatov oziroma teh investicij je zagotavljanje varnosti, kajti vsi vemo, da je občina Brežice ena izmed najbolj ogroženih občin v Sloveniji. Ja, v letošnjem letu še nameravamo, kar se tiče investicij, še v slovenski vasi na vadbišču občinski sil zaščite reševanje postaviti tako imenovano ruševino, na kateri bomo mi s temi aparaturami oziroma opremo se učili in trenirali iskanja zasutih v ruševinah.